Šarec je poudaril, da so borci dali svoje življenje zato, ker so vedeli, da samo z žrtvijo lahko dobimo lepšo prihodnost. To je bil boj za svobodo. Slovenski narod ni bil na seznamu tistih, ki bi jih po morebitni zmagi Tretjega rajha častili, slavili ali jim priznavali pravico do svojega jezika. Ne, ne, bil bi vreden samo jezik Geteja, Schillerja, Danteja in drugih umetnikov. Padlim žrtvam smo zato dolžni izkazati čast in spoštovanje. Naša dolžnost je tudi ohraniti samostojno Slovenijo, ki bo kmalo dopolnila 30 let, je dejal. To je naša država, z vsemi prednostmi, z vsemi slabostmi in z vsemi stvarmi, ki niso vedno idealne, a se moramo vsak dan truditi, da bi najprej dojeli, da je naša in potem poskusili tudi spreminjati stvari na bolje. Spomenik na Cviblju je kulturni spomenik in spomenik tujih armad z eno največjih kostnic druge svetovne vojne, pa je v nagovoru izpostavil žužemberški župan Franc Škufca. Je simbol poguma in boja svobodomiselnih narodov. Spomenik je tudi zahvala vsem padlim, ki so žrtvovali svoje življenja za svobodo in se borili proti nacizmu in fašizmu. Vence pri spomeniku in grobnici so položile številne domače in tuje delegacije, predstavniki borčevskih organizacij in drugi.